Spoštovani gostje, prisotni tukaj v dvorani in vsi, ki ste z nami preko spletnih povezav, lepo pozdravljeni. Na 39. tradicionalnem posvetu javne službe kmetijskega svetovanja. Kmetijstvo se, tako kot mnoga druga področja, nahaja pred posebnimi izzivi sedanjosti in nepredvidljive prihodnosti. Na vsakoletnem posvetu pa skupaj iščemo odgovore in poti za ustvarjanje stabilnejše prihodnosti. Toplo pozdravljam vse prisotne svetovalke in svetovalce, kmetice in kmete in vse spoštovane goste, ki ste danes z nami. Uvodoma nas bo nagovoril vodja sektorja za kmetijsko svetovanje na Kmetijsko-gozdarski zbornici Slovenije, član upravnega odbora Evropskega foruma kmetijskih svetovalcev EUFRAS, ki koordinira izvajanje programa Javne službe za kmetijsko svetovanje. O izzivih, ki se dotikajo javne službe kmetijskega svetovanja, bo spregovoril gospod Anton Jagodic. Spoštovani udeleženci 39. tradicionalnega posveta javne službe kmetijskega svetovanja, ki deluje v okviru Kmetijsko-gozdarske zbornice Slovenije. Najprvo pozdravim državnega sekretarja, gospoda magistra Ervina Kosija ter njegove sodelavce. Pozdrav namenjam predsedniku Kmetijsko-gozdarske zbornice Slovenije, dr. Jožetu Podgoršku, ki deluje v korist slovenskih kmetov. Znotraj te organizacije delujemo kmetijski svetovalci in svetovalke, ki vas uvodoma še posebej prisrčno pozdravljam in se vam zahvaljujem za vso opravljeno delo za slovenske kmete. Pozdravljam tudi ostale udeležence. Med njimi so predstavniki državnega zbora in sveta, nekateri tukaj v dvorani, drugi pa lahko spremljajo posvet tudi preko svetovnega spleta. Dekanjo Biotehnične fakultete v Ljubljani, dekana Fakultete za kmetijstvo v Mariboru, direktorja Kmetijskega inštituta Slovenije, sodelavce Inštituta za hmeljarstvo in pivovarstvo Slovenije, Nacionalnega inštituta za biologijo, Gozdarskega inštituta Slovenije, Geodetskega zavoda Slovenije ter srednjih kmetijskih šol in raziskovalnih organizacij, Zadružne zveze Slovenije in zadruh, zbornice kmetijskih živilskih podjetij, občin, pravnih enot, Inštituta Koncert iz Maribora, Sklada kmetijskih zemljišč in gozdov, Inšpektorata Republike Slovenije za kmetijstvo, gozdarstvo, lovstvo in ribištvo, ter drugih deležnikov in organizacije, ki so danes ali pa bojo tudi jutri prisotne tukaj z sodelavci. Na posvetu so tudi predstavniki Sindikata kmetov Slovenije, Zveze slovenske podeželske mladine, ter druge organizacije in društva kmetov. Posebej pozdravljam prisotne kmete in kmetice v dvorani in na spletu, direktorja zbornice ter direktorje in direktorice kmetijsko-gozdarskih zavodov, pa tudi vodje naše službe na kmetijsko-gozdarskih zavodih skupaj s sodelavci. Poseben topu pozdrav namenjamo predstavnikom Kmetijsko-gozdarske zbornice Avstrijske Koroške in Kmečke zveze Italije ter vse ostale goste. Dobrodošli seveda tudi novinarji, ki poročate o našem dogodku. Pred nami je edinstven posvet ter dogodek Evropskega inovativnega partnerstva v soorganizaciji z Ministrstvom za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano. Letošnji posvet naslavlja temo Tla, naš nenadomestljivi vir. Ko smo se pripravljali in iskali, katero temo bi izbrali, smo se pravzaprav spraševali, ali
tisočletjih uporabe tal in pa stoletjih raziskav, ali lahko še kaj novega povemo. V tej sebini prepletamo predvsem naša skupna prizadevanja za ohranjanje tal, kot vira, v katerem se procesi pridelave hrane neopazno odvijajo in so tudi ranljiva za človeška ravnanja. Z agronomskim znanjem se svetovalci lahko zoprstavimo negativnim spremembam, vendar na vse procese, ki vplivajo na izgubo tal zaradi potreb razvoja družbe, ne moremo vplivati. Svoje znanje smo v letih delovanja javne službe kmetijskega svetovanja izpopolnili do nivoja, s katerim lahko pomagamo kmetom pri njihovem ravnanju, da tista tla, ki jih imajo, ohranijo rodovitna tudi prihodnim rodovom. Iz našega dela bi izpostavil vlogo pri drugem letu implementacije strateškega načrta skupne kmetijske politike. Strokovno delo na tehnološkem, ekonomskem področju, v dopolnilnih dejavnostih, ekološkem kmetovanju, naravovarstvu, biodiverziteti, digitalizaciji, usposabljanju kmetov, dela z mladimi kmeti in majhnimi kmetijami, društvih in še mnogo področji, kjer prenašamo svoja znanja in nudimo svoje storitve kmetom, ki se obračajo na nas. Pohvala vam vsem, ki skrbite za napredek na kmetijah. Najprej so kmetje. Vsi smo tukaj zaradi kmetov. In naša primarna naloga je, da rešujemo njihove probleme. Kmetje potrebujejo pravočasne, prave in zaupanje vredne informacije na vseh področjih upravljanja in gospodarjanja, ki pospeši njihov razvoj, če ne, ne bodo ustrezno ekonomsko stabilne in ne bodo jim ostale konkurenčne. Brez ustrezno izobraženih, usposobljenih in pravilno svetovanih gospodarjev in predvsem ekonomsko uspešnih kmetij, ne bo čiste podtalnice nevarne hrane, ne biodiverzitete in nerodovitnih tal. Zato so kmetje na prvem mestu, ki jim svetovalci prisluhnemo in se odzovemo. Zlasti na področjih varovanja naših tal, kot bo to danes še posebej poudarjeno. V naših vrstah vidimo veliko mladih kadrov, kmetijskih svetovalcev, ki so na začetku svoje lepe kariere v našem zahtevnem poklicu. Odpirajte svoje peti do kmetij, ker vas potrebujejo. Nekaterim, ki se vam izteka službena pot, pa sporočamo, veliko ste naredili za slovenske kmete, zato vam hvala. Kmetijski svetovalci v Sloveniji smo del Kmetijsko-gozdarske zbornice Slovenije. Tu imamo odprte možnosti razvoja in dobro vizijo prihodnosti. Kmetijsko svetovanje je mednarodno priznana storitev, ki ima svoje zakonitosti, potrebuje svoje vrstna znanja, metode in pristope, in stalno strokovno izpopolnjevanje ter povezan sistem institucij znanja. Potrebujemo stabilen sistem financiranja in trajnostno dolgoročno vizijo za naše kadre, ki jih sami vse skozi sistematično gradimo s strokovnimi usposabljanji ter na metodoloških tečajih CEKRA. Primer dobre prakse v tem letu je vzpostavljen nov vir financiranja usposabljanj svetovalcev preko strateškega načrta, ki nam omogoča široko in sistematično usposabljanje v sodelovanju z inštitucijami, ki to znanje posedujejo, in v tujini. Naj vas na koncu spomnim, da je posvet tudi prvovrstni družabni dogodek, ko se srečujejo vsi kmetijski svetovalci in vsa kmetijska stroka, skupaj tudi z odločevalci. Uporabni rezultati projektov za kmetijstvo in druge novosti bodo del jutrišnjega dne in jim bomo prisluhnili. Povabljenim predavateljem in sodelujočim na okroglih mizah se zahvaljujem za njihove prispevke. Naj se posvet prične.
Gospod Jagodic, lepa vam hvala za uvodni nagovor. Kmetijsko-gozdarska zbornica Slovenije kot krovna organizacija slovenskih kmetov izvaja svoje izjemno poslanstvo v zastopanju kmetov, prepotrebni promociji kmetijstva, obravnavi predlogov zakonodaje ter storitev za kmete. Letos je bil na demokratičnih volitvah izbran novi predsednik Kmetijsko-gozdarske zbornice Slovenije. Kot je dr. Jože Podgoršek pojasnil ob izvolitvi za predsednika, prevzema vodenje s ponižnostjo in hkrati z veliko odgovornostjo, ob zavedanju, da ga na področju kmetijstva in gozdarstva čaka veliko izzivov. Gospod predsednik, iskrene čestitke za izvolitev in izvolite na oder za vaš nagovor. Spoštovani državni sekretar, gospod Ervin Kosi, spoštovani gostje, že imenovani, drage svetovalke, dragi svetovalci, raziskovalci, drage kmetice, dragi kmetje. Danes smo na začetku 39. tradicionalnega posveta javne službe kmetijskega svetovanja. Tema današnjega dne je tema, ki je resnično potrebna za ta prostor in za kmetijske pridelovalce, torej za kmete in za kmetice. Tla naš nenadomestljivi vir. Upam, da se vsi tega zavedamo, kadarkoli s tlemi delamo in kadarkoli govorimo o upravljanju s kmetijskimi zemljišči v Republiki Sloveniji. Mislim, da smo lahko v Sloveniji ponosni, da imamo kvalitetna tla, da imamo tla, ki nam omogočajo pridelavo varne in kakovostne hrane. Verjetno, ko pogledamo druge države v Evropski uniji, ne rabimo zardevati zaradi kvalitete tal. Predvsem glede čistosti naših tal kot vira, kot prostora za pridelavo hrane. V Sloveniji se večkrat poslušamo in tudi v Evropi o trajnostni rabi naravnih virov, vode, zraka in tal. In mislim, da je povsem na mestu vprašanje, kdo, če ne kmetje, pridelovalci hrane se ne zavedajo tega, da imamo čista tla, čisto vodo, čist zrak. Li na ta način bomo lahko pridelovali varno in kakovostno hrano. Zato verjetno ni potrebno prepričevati kmete, ki so desetletja, stoletja ohranjali naš proizvodni potencial tal in jih bodo zagotovo tudi v bodoče. Brez administrativnih ovir, brez pritiskov in tako naprej. Da znamo kmetje ravnati trajnostno, dokazuje tudi okoljsko poročilo, katerega smo imeli priložnost v preteklem tednu poslušati in tudi komentirati v državnem zboru. To okoljsko poročilo nam je končno s podatki, ne govorimo več o tem, kaj mi mislimo, ampak so to podatki, dejstva, nam je končno pokazalo, da vendarle kmetijstvo v Sloveniji in tudi verjetno še kje drugje, ampak mi govorimo o slovenskem prostoru, ni največji onesnaževalec. Podatki so zelo zanimivi. Kmetijstvo v celotni strukturi toplogrednih plinov prispeva zgolj dobrih 10%. Torej, mi lahko nehamo kmetovati, pa ne bomo rešili podnebja. Kmetijstvo je od leta 1986 do danes zmanjšalo izpuste toplogrednih plinov za okoli 16%, živinoreja za 16,5, rastlinska pridelava za 15,5. In kar je še pomembnejši podatek bil tudi zame in zelo zanimiv, v Sloveniji vse od leta 1999 zmanjšujemo rabo mineralnih gnojil, zlasti fosforja in kalija, na enoto površine. In smo praktično razpolovili količino porabljenega kalija in fosforja v teh letih. To pomeni, da slovenski kmetje in kmetice znajo udejanjati tisto, kar se šele sedaj priliva v evropske strategije, od vil do vilic in tako naprej. Torej, mi smo začeli z zmanjševanjem izpustov, zmanjševanjem rabe gnojil, še preden je bila napisana prva črka evropskega zelenega dogovora, prva črka strategije od vil do vilic. Torej, mi to znamo in smo lahko ponosni na to, da nas ni bilo potrebno prisiliti v zmanjševanje,
ampak to delamo zaradi našega lastnega prepričanja in občutka, da moramo naše naravne vire varovati. Zelo pomembno je, da bomo znali naša kmetijska zemljišča varovati tudi v bodoče. V Sloveniji imamo okoli 485 tisoč hektarov kmetijskih zemljišč v obdelavi. Upamo in želimo, da jih bomo ohranili v tem obsegu čim dlje. Pa nimam v mislih samo pozidave, imam v mislih tudi zaraščanje in mora biti na kakšna dodatna administrativna bremena, zaradi katerih bodo verjetno manjše kmetije opuščale kmetovanje. Zlasti na gorskih in hribovskih območjih je to velika težava, kajti tam bomo kmetijska zemljišča zagotovo izgubili. Torej, današnji program je tisti, ki bo pokazal, prepričal vse poslušalce, da je vloga kmetijskega svetovanja tudi za to področje izjemnega pomena. Govorili bomo o kvaliteti tal, zaščiti kmetijskih zemljišč, tudi o namakanju, torej o ukrepih, ki jih moramo izvajati za to, da bomo lahko tudi v bodoče pridelovali varno in kakovostno hrano. Dovolite mi nekaj misli o javni službi kmetijskega svetovanja. Imamo 8 zavodov po vsej Sloveniji, na katere smo lahko ponosni. Imamo preko 330 svetovalcev, ki vsakodnevno delate z našimi kmeti. Torej, naše delo, delo javne službe kmetijskega svetovanja se v največji meri lahko ocenjuje preko naših kmetij, preko uspešnosti naših kmetij. In prepričan sem, da je naše delo dobro, kvalitetno, uspešno. In ne nazadnje, bom tudi tukaj povedal neko misel, ki sem jo tudi zadnjič v Mariboru, ne, upam in želim, da ustvarjamo in bomo ustvarili takšne prostore, takšne pogoje, da se bodo kmetje v naših prostorih počutili kot doma. Da bomo drug drugega razumeli kot prijatelja, na katerega se obrneš ob težavah, ko prideš po nasvet in hkrati deliš tudi svoje izkušnje. Takrat bomo zagotovo uspešni. Prav pri skupni kmetijski politiki je dinamika sprememb izjemno velika in zato tudi kompleksnost, če dalje večja. Da naše kmetije še kako potrebujejo pomoč svetovalne službe, dokazuje tudi dejstvo, da kar 99% vseh vlog, subvencijski vlog v kampanji naredijo kmetije preko javne službe kmetijskega svetovanja. Tudi pri stroki, pri strokovnem svetovanju se vse bolj širi nabor potrebnih znanj, ki jih naše kmetije potrebujejo. Potrebe kmetov in kmetij so danes povsem drugačne, kot so bile morda pred desetletjem, morda ob nastanku današnje javne službe kmetijskega svetovanja. Potrebno je vnašati v ta prostor nova znanja, digitalizacija, modernizacija, robotizacija in še kaj lahko naštevamo. In ne nazadnje ne smemo pozabiti tudi na temeljna znanja, kako pridelati, kako rediti živino. Torej, tudi tista osnovna znanja, ki jih na kmetijah potrebujejo. Pa vendarle, danes se pogosto postavlja tudi vprašanje, ki ga dobite tudi vi, drage svetovalke in svetovalci ob obiskih kmetov, ne več kako pridelati, ampak kako prodati. Torej, tudi ta vprašanja so čedalje pogostejša in verjamem, da bomo tudi s pomočjo drugih inštitucij, tukaj imam v mislih predvsem Zadružno zvezo Slovenije in tudi predsednika imamo tukaj med nami, da bomo tudi preko teh inštitucij poiskali rešitve tudi za ta vprašanja, torej kako prodati. Da je javna služba kmetijskega svetovanja lahko kvaliteten, kakovosten servis našim kmetom, potrebujemo stabilne pogoje za delovanje in tudi možnost za izobraževanje. Jaz sem izjemno vesel vsakega projekta, vsake možnosti za opolnomočenje javne službe kmetijskega svetovanja z dodatnimi znanji. In tudi današnji dogodek je eden od teh, ko prihaja do mreženja znanja. Prepričan sem, da bo to mreženje na koncu pomenilo več znanja tudi na kmetijskih gospodarstvih. Spostavljeni so tudi torej, pogoji za to pomladitev. Javna služba kmetijskega svetovanja je predgeneracijsko prenovo, kakorkoli to zgleda, zato je potrebno, da bomo znali poiskati bodoče kadre, ki bodo v ponos tej službi, ki bodo znali
prenos znanja udejaniti v enaki obliki, kot to delate sedaj. Ker je javna služba v tem trenutku dobro delujoča, tukaj pozivam kolega državnega sekretarja, magistra Evelina Kosija, da naj ne spreminjamo tistega, kar v naši državi deluje dobro, kvalitetno, učinkovito. Ravno v tem času, ne, spoštovani svetovalci in svetovalke, dobro veste, oddajamo vlogo za enoletno koncesijo, za drugo leto. Jaz upam in želim, da bomo v drugem letu lahko pripravljali enako vlogo za sedemletno delovanje, kot je bilo to v preteklosti. Kajti javna služba kmetijskega svetovanja je učinkovita, je dobra in deluje. In zato menim, da je bolj pomembno vprašanje to, kot sem že prej dejal, kako opolnomočiti javno službo z dodatnimi znanji, da bodo lahko še boljši kreatorji kmetijstva na posameznih kmetijah. Zato prosimo, pozivamo, dajte nam dolgoročno priložnost, mi jo bomo izkoristili, mi jo bomo udejanili, mi bomo svojo nalogo naredili. Tako uspešno ali še bolj uspešno, kot smo jo do sedaj. Ja, slovenskemu kmetijstvu je danes težko. Marsikdaj gledamo, beremo, poslušamo o težavah slovenskih kmetov in kmetic. Ni enostavno. Želim si, da bi resnično družinske kmetije v slovenskem prostoru lahko ohranjale svoj status, pridelovale hrano in postale resnično priznan temelj prehranske suverenosti in varnosti v naši državi. Vendar, dajmo jim pomagati. Tudi s preprostimi, debirokratskimi ukrepi. Tudi sam sem v bližnji preteklosti večkrat podaril debirokratizacijo slovenskega kmetijstva. Ampak, kot večkrat podarimo, se vedno bojimo tega izraza, ko se pogovarjamo o debirokratizaciji, kajti to pomeni, da prihajajo nove birokratske ovire. In tudi v tem trenutku imamo na mizi kar nekaj birokratskih predlogov. Deforestacija, raba sredstva za varstvo rastlin, biovarnost na kmetijskih gospodarstvih. Naredimo tista birokratska bremena, ki bodo dosegala namen in ne bodo ubijala slovenskega kmetijstva. Mi imamo v gorskih in hribovskih območjih kmetije, ki ne bodo prevzela teh novih birokratskih bremen, pa bodo prenehala svojim delovanjem. In to so območja, kjer druge kmetije teh praznih površin ne bodo prevzemala. Tam se bo pričelo zaraščanje. In če sem že prej govoril o varovanju kmetijskih zemljišč, je verjetno tukaj največje tveganje. Če začnemo izgubljati tisoče, deset tisoče kmetij na gorskih in hribovskih območjih, izgubljamo ne 10 hektarov, verjetno 100 tisoč hektarov ali še več v slovenskem prostoru. In tukaj računam na ta razum. Pa vendarle, danes smo tukaj zaradi dvodnevnega posveta, tudi zaradi mreženja in nenazadnje tudi zaradi srečanja med nami. Zato bi se ob te priložnosti rad zahvalil vsem vam. Vsem, predvsem pa ekipi, ki je pripravljala ta posvet, ki je določila rdečo nit današnjega dvodnevnega posveta in tudi izbrala sogovornike, tiste, ki boste pomagali pri razvoju in prenosu znanja. Dragi svetovalke in svetovalci, vaše delo je neprecenljivo in skupaj lahko dosežemo še več. Naj bo današnji posvet resnična priložnost za izmenjavo znanj, izkušenj in idej, ki bodo pripomogle k nadaljnjemu razvoju slovenskega kmetijstva. Iskrena hvala. Dovolite mi pa, da se čisto ob koncu zahvalim tudi kmetom in kmeticam, ki vsakodnevno izvajajo to plemenito delo, pridelujejo hrano. Ohranjajo Slovenijo obdelano, poseljeno in lepo. Premalokrat jim priznamo ta status in premalokrat se jim zahvalimo. Torej, drage kmetice, dragi kmetje, hvala lepa in prepričan sem, da bomo skupaj zmogli prebrosti tudi še kakšne ovire. Vztrajajmo na tej poti in pomagajmo prehranski suverenosti naše države. Spoštovani, želim vam prijeten dan in hvala lepa za priložnost. Srečno.
Gospod predsednik, iskrena vam hvala za tako vsebinsko poln nagovor. Ministrstvo za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano se sooča z mnogoterimi izzivi sodobnega sveta in s problemi, ki jih ne povzročajo kmetje, se jih pa še kako zadevajo. Veliko odgovornost nosi pri pripravi nove zakonodaje, ki močno vpliva na vsakdanje ravnanje kmetov in pretok sredstev Evropske unije namenjenih slovenskemu kmetu. V imenu ministrstva nas bo nagovoril državni sekretar magister Ervin Kosi. Izvolite. Spoštovani, veseli me, da vas lahko danes pozdravim in nagovorim. Obenem vam prenašam tudi lepe pozdrave strani ministrice, ki je danes zaradi neodložljivih obveznosti se ne more posvetiti oziroma biti na vašem srečanju in tudi obljubila, da se bo tako malo tudi srečali. Prehranska varnost zaradi naraščajočih izzivov, kot so podnebne spremembe, izguba biotske raznovrstnosti, pomankanje virov, geopolitične spremembe, demografski trendi, tehnološki napredek postajajo ključen strateški cilj Slovenije in Evropske unije. Če želimo ta cilj doseči, se moramo zavedati, da izzivov 21. stoletja ne moremo reševati z miselnostjo in ukrepi preteklih stoletij. Prilagoditve bodo potrebne tako na strani kmetov in kmetijskih podjetij, kot tudi na strani države, pri čemer je vloga javne službe kmetijskega svetovanja ključna. Verjamemo, da vsi organi in institucije vpete v kreiranje kmetijske politike iščemo najboljše rešitve za prihodnost kmetijske dejavnosti. Pri tem zasledujemo cilje in načine, ki kmetom omogočajo upravljanje njihovega poslanstva brez nepotrebnih ovir in čim bolj učinkovito, ter tako, da jim delo zagotavlja dober ekonomsko-socialni položaj. Vse pa se začne in konča s kmetijskimi zemljišči. Če ne bomo ustavili izgubljanja kmetijskih površin, poskrbeli za naša tla in zagotovili pogoje, da mladi ostanejo na kmetijah, potem nam ne bo uspelo. Kakovostna kmetijska zemljišča in generacijska prenova sta temelj prehranske varnosti. Na ministrstvu zelo intenzivno iščemo rešitve, da bi ta dva trenda obrnili ter preprečili opuščanje kmetijske dejavnosti in nadaljno izgubo kmetijskih površin, ki so osnovni pogoj prehranske varnosti naše države. Pri tem računamo na vašo pomoč, kolegice in kolegi iz javne službe kmetijskega svetovanja. Saj imate znanje, izkušnje in pregled na terenu. Veseli me, da se današnji posvet osredotoča na tla. Opažam, da je v družbi zavedanje v pomenu tal kot nenadomestljivega naravnega vira, od katerega ste odvisna pridelava hrane in prehranska varnost, še vedno preslabo. Čeprav lahko pričakujemo nove tehnologije za pridelavo hrane, verjamem, da bodo tla še naprej osnova za rast in razvoj rastlin, zato je skrb za zdrava, rodovitna tla temelj našega preživetja. Pa se tega kot družba res dovolj zavedamo. Za sedaj še ne, a vsi skupaj bomo naredili vse, da se bo družba zavedala, da so tla veliko več kot le vir in pridelave hrane. Tla izvajajo številne pomembne ekosistemske storitve, ki so ključne za naravo, okolje in podnebje. Vežejo ogljik, filtrirajo in čistijo vodo, jo zadržujejo ter nudijo habitat za številne organizme. Nastajanje tal traja tisočletja, njihovo uničenje pa se lahko zgodi v trenutku. Spomnimo se lanskega leta, ko so poplave povzročile izjemno erozijo tal. Ali pomislimo na obsežne pozidave najkakovostnejših tal v preteklih desetletjih. Menim, da je skrb za zdravje tal in varovanje kmetijskih zemljišč pred pozidavo in zaraščanjem naša dolžnost in mora biti v ospredju kmetijske politike. To je osnova prehranske varnosti za danes in jutri. Država mora biti pri tem zgled in ne smemo biti brezbrižni glede upravljanja državnih kmetijskih zemljišč. Prizadevali si bomo, da se v največji meri trajno zaščitijo državna kmetijska zemljišča in na njih izvajajo trajnostne kmetijske prakse, ki izboljšujejo rodovitnost in zdravje tal.
Na našem ministrstvu že intenzivno pripravljamo zakonske rešitve v tej smeri. Drugi dan posveta javne kmetijske svetovalne službe bo posvečen delovanju operativnih skupin Evropskega partnerstva za inovacije. Tako imenovani projekti EIP so v Sloveniji postali sinonim za inovativnost kmetijstvo s 68 priznanimi projekti, ki vključujejo partnerje iz vrst kmetov, raziskovalcev, svetovalcev, nevladnih organizacij in zadrug. S projekti EIP želimo zmanjšati vrzel v pretoku znanja in inovacij od stroke do kmetijske prakse ter izboljšati pretok informacij od kmetijske prakse do stroke. Pristop izvajanja projektov EIP se je izkazal kot primeren odziv na izzive, s katerimi se kmetje vsakodnevno srečujejo. Zato bomo tudi v tem programskem obdobju nadaljevali s financiranjem teh projektov. Spoštovani, naša dolžnost, a tudi odgovornost do države in prihodnjih generacij je, da nam uspe trajna zaščita najboljših kmetijskih zemljišč, ki predstavljajo našo prihodnost in varnost, ter da skupaj zagotovimo pomladitev kmetijskega sektorja ter ga trajnostno in tehnološko preobrazimo. To je temelj našega poslanstva in vizija Slovenije, ki se bo zavedala pomena kmetijskih zemljišč in kmetijskega poklica ter bo odporna v čim večji meri samozadostna in usmerjena v prihodnost. Hvala.